Živijo, tlele se javljam 10. velikega srpana 2018 iz Zlate jame in zdajle se pripravlja k dežju po 14 dneh. No, ta zadnji dež je naredil precej škode na paradižniku, ker so špricali z avioni neke bakterije, kot je bil paradižnik ves črn. In je šlo 100 sadik paradižnika tam dol v jami. In ostal je tale, se je zdaj obrasil, ampak ima bolj malo gorše. Ne. Zdaj bomo pa videli, kako bojo, no, tukaj jih je ostale 20. Bomo videli, kaj se bo zgodilo zdaj s tem dežjem, ali bo spet plesen. Bilo je zelo vroče. Skratka, svetujem vam, da si postavite rastlinjake za paradižnike, ker drugače boste brez paradižnikov. Zaradi svinarije, ki jo spuščajo avioni, razne bakterije in viruse. Pač gre za vojno proti civilnemu prebivalstvu, uničujejo lastno hrano, da bomo odvisni od gensko spremenjene. No, v tem rastlinjaku je paradižnik, sicer zdaj je bila suša, ampak ta je ga je kar naredil. Ga je kar naredil. Kar dela. Tako da rastlinjaki bodo bistvenega pomena za preživetje. Tamle gor vam bom pa pokazal še en rastlinjak, kaj je pa malo drugač. Paradižnik zrasel zelo visok, zelo debel. Je prav zanimiv, no, sem letos prišel do svojega paradižnika s temle rastlinjakom. A ne? Je kar velik, 5x5. Tukaj le mi voda dol teče. In kar jo grem in gre pa v tale kanal. In je od spodaj zrak in vleče vlago. Tukaj je malo odprt, še nisem zaprl čist. Evo paradižnik. Tale paradižnik je šel na višino 2,20 m, pa sem ga mogel porezati. Je zelo visok, ne. Ni ga toliko gor, je bolj naredk. Evo, tam nad spodaj vlaga prohaja, kadar dež pada. No in tukaj paradižnik noter je zdrav, tle tudi sem dal za stirko seno, pa ogromen komposta sem naredil svojega. Ne, prej je bila takale, prst, balilovca. In jaz sem dodal tega le kar precej. Tako da, to je pol užitek, ne, ko prideš v svoj rastlinjak in lahko vzameš svoj paradižnik zdrav, ne šprice na roke. Tako da veselo na delo, rastlinjake delati. Ajde, živijo, lepo se imejte.